Spoštovani gospod predsednik, spoštovane kolegice, spoštovani kolegi, dragi prijatelji, dobro jutro tudi z moje strani. V Delu je danes, mislim, da je bil Zoran Perič zapisal en stavek, in sicer, če ga lahko citiram, Slave, po volitvah politika ni razumela sporočila volivcev, danes volivci in volivke ne razumejo politike. In v resnici danes volivke in volivci ne razumemo politike, ki nam sporoča, da ni pomemben volilni rezultat, da niso pomembni naši oziroma vaši glasovi. Mi smo dobili seveda jasno sporočilo kot Pozitivna Slovenija. Volivke in volivci si želijo stabilne države, ki jo bo v izvršilni oblasti vodil sposoben človek z dolgoletnimi, uspešnimi, menedžersko-političnimi izkušnjami. Gospod Zoran Janković. Na volitve smo šli seveda tudi, da razbijemo malodušje težkega gospodarskega stanja in skregane politične srenje. Na volitve smo šli, da bi tej Sloveniji povrnili upanje, o katerem je govoril danes predsednik. Upanje v pozitivno Slovenijo. V pozitivno Slovenijo kot državo, ne kot v politično stranko. Ampak zgleda, da pač upanje in vera v pozitivno Slovenijo, se pravi tudi v stranko, je potrebna in jo bomo zdaj morali graditi dolgoročno z vsemi članicami in člani, simpatizerkami in simpatizerji, ki vam, oziroma nam, ni vseeno za to državo. Nekdo je na socialnem omrežju zapisal, kdor ne gre s časom, s časoma gre. Tisti, ki z današnjim časom gremo, in zbrani smo v tej dvorani in seveda nas vseh skupaj je, kot smo rekli, 350 tisoč, in se pravi mi, ki s časom gremo in poslušamo želje in zahteve ljudi, bomo tiste druge, ki jim je zgolj za njihove egoistične igrice brez ljudi, spremljali, kako bodo oni s časoma odšli. Gospod predsednik, dragi Zoran, tvoje ravnanja v preteklosti so bila pravilna, transparentna in v dobrobit države. Ima seveda našo polno podporo in te prosimo, seveda, da še naprej, kot praviš vizionarsko, vidiš, kako in kaj je najbolje za to državo. Pri tem, da to vedno računaš na